Dobrodošli na Konjskem vrhu, pozdrav tudi od Kapre. Konjski vrh se ne imenuje po Kapri, to ime je imel že prej, ampak mogoče majčkeno preroško. In seveda v uvodu tudi izražena zahvala, da ste me povabili k razmisleku. Ja, vsaka kriza je v bistvu priložnost, ne? Mi običajno mislimo, da v življenju ne bi smelo biti kriz, da bi moralo biti vse utečeno, prijetno, umirjeno, ampak v življenju ni tako, ne? Da nas nekaj premakne naprej, mora priti eno obdobje nelagodnosti. Izgube se ne bi nikoli, torej gosenice, se ne bi nikoli razvil metuljček, če ne bi buba gosenica v nekem trenutku doživela v bubi nelagodje, utesnjenost. In potem pravzaprav iz te utesnjenosti se razvije metuljček, torej lahko bi rekli metamorfoza, višja stopnja bivanja. Vsaka kriza dejansko je priložnost za premik, za preraščanje prejšnjega, ustaljenega. Pa naj bo to na osebni ravni, naj bo to na ravni družine, naj bo tudi to na družbeni ravni, oziroma naj bo to, kot sedaj doživljamo v tej COVID krizi, na globalni ravni. Je nelagodje, je strah, ne vemo, v kaj bomo vstopili, ampak če bomo to krizno stanje izkoristili za ozaveščanje, za poglobljen razmislek, potem se bomo razvili v naslednjo stopnjo. Če se bomo pa dali prestrašiti, če bi tista gosenica na pol metuljček v bubi otrpnila, dejansko umre. In zdaj na nas je dejansko vprašanje oziroma priložnost, v kaj se bomo razvili. Ali bomo v strahu utrpnili in nas bodo drugi vodili. Za manipulacijo s človeštvom je bil vedno interes, ne? Ali pa bomo to stanje ozaveščali, zelo kritično, zelo analitično, se srečevali, se pogovarjali, ne v tistem smislu, jaz pa imam resnico, jaz pa vem, kaj je zdaj to. Ne, ampak v pripovedovanju drugemu svoje osebne spoznavne resničnosti, ki pa seveda ne sme biti dejansko pogojeno samo s tem, kar nam drugi servirajo kot resnico. Sinoči sem slučajno gledal en del TV dnevnika. Sestavljen je zelo pretkano, manipulativno, vrhunsko. Zato sam poslušam poročila, sem zgolj ob 4 zjutraj na radiju, ampak včeraj sem videl, kako nas z bombastičnimi, udarnimi novicami vodijo tja, kakor hočejo, če ne uporabljamo svoje pameti. Pa če pa sami ozavestimo, dejansko očitna dejstva, bi rekel, manipulativnosti, potem lahko začnemo razmišljati se svojo glavo, strnemo misel, ozaveščamo in se odločamo, kot je rekel Taras Kermauner, kot svobodne, avtonomne, posamezne osebnosti, ne kot čreda. In mislim, da je sedanja kriza ena velika priložnost, da ozavestimo veličino svobodne, avtonomne, posamezne osebnosti, ki se povezuje z drugimi osebnostmi in dejansko prebuja misel v nadaljnost. To, skratka, priložnosti v tem, ko vidimo, kako nam servirajo, ponujajo edine možne rešitve, da na nek način prerastemo zgolj to ponudbo in dejansko si privoščimo osebni razmislek v medsebojni izmenjavi osebnih spoznavnih resničnosti. To, kar zdaj slišite ob strani, pa je gospa Kapra, ki se pase tamle za kamero. Zame je vseživljenjsko učenje bistveno. Čas obveznega učenja, torej pa ne bo to ne samo osnovnošolsko, srednješolsko, tudi kasneje, bom rekel, univerzitetno, tudi recimo magisterij, doktorat, je zame samo izhodiščno učenje. Ti takrat se naučiš razmišljati na osnovi podatkov.
Potem pa, ko končaš to dejansko obvezno učenje, ko si ocenjevan, ne, se pa začne tisto obdobje, ko imaš v rokah aparat, da te šola uči, življenje pa izuči, ne, da se učimo, v marsičem izučimo, ampak potem tudi nadaljujemo. Seveda, ko ti že imaš neko stvar dodelano, pa drugo dodelano, imaš možnost nadaljnega povezovanja, dograjevanja, učenja, se mi zdi to zelo pomembno. Šola je zame samo izhodišče, tudi če si se izobrazil v doktorje znanosti, to je izhodišče, recimo pokazatelj, da znaš razmišljati, ne. Zdaj pa začnimo naprej, ne? Zdaj se pa začne zares. Ne? Začne se vedno znova s to sposobnostjo logičnega uvida na podlagi podatkov, ki jih imamo in na podlagi dejstev, situacij, ki jih srečujemo v življenju. Ne? Gre dejansko za to povezovanje, to je igrivost, vse učenje je igrivost, to ni napor. To je zanimivost, to je neka neizmerna priložnost. Učenje to je osvobajanje. Ne? Zato je tisto osnovno šolsko, bi rekel, in seveda nadaljne, samo dejansko en kalup, iz katerega pa moramo potem izrasti oziroma moramo nenehno rasti v uvidih in spoznanjih. Ne? Seveda je zato pomembno srečevanje z ljudmi, ki ne širijo dogm, ne? Ampak širijo samo uvide, spoznanja, podatke, ob katerih potem sam razmišljaš. Pomembne so knjige, brez tega si sam ne znam predstavljati življenje. Mi je groza, če se ljudje zbanaliziramo. Ne? To pomeni, da se zbanaliziramo v to, kar nam drugi ponudijo. Recimo poslušam poročila, da zvem, kaj se dogaja. To ne boš zvedel, kaj se dogaja. Ti boš samo zvedel, kaj želijo, da ti veš, da se dogaja. Ne? Če boš pa hotel vedeti, kaj se dogaja, boš pa moral vzeti v roko knjigo, boš pa moral poiskati tiste podatke, ki bodo to informacijo, ki je ponuje, da je dejansko prikazali v pravi luči, mnogokrat tudi zgolj kot manipulacijo. In danes je ogromno manipulativnega. Danes je premalo tega prebojevalnega, ampak dejansko je usmerjeno v interes. Ne? In iz tega, če ne želimo biti res samo plen za nekoga, ki želi z nami profitirati, če želimo sami profitirati v življenju, bomo morali brati. Zame je zelo nespodobno, recimo me kar stisne pri duši, če pridem v kakšno hišo, pa vidim recimo knjižnih omar, tako redko kdaj kje vidiš, samo en ogromen ekran in pa nekaj rumene literature. Veste, to je zame nespodobnost, ne? Kje je dostojanstvo? Mi moramo brati mislece, ki izzivajo naše misel, jo prebujajo kot rešino za sodoben čas in prostor. Ne? Če želimo dejansko ne biti samo plen manipulantov. Če pa želimo biti samo za uporabnost, potem bomo pač uporabljali to, kar nam na prvo roko servirajo, to vizualizacijo preko TV ekranov in drugačnih ekranov in pa seveda tiste novičke, rumena literatura, ne, ki je tako zanimiva. Vse je, za stranišče čist primerna, ampak da imaš pa to literaturo na mizi v dnevnem prostoru, zame je to nespodobnost, se upravičujem. Ne. Jaz imam tudi ob straniščni školki v zadnjem času smel Cankarja. Ker, veste, sedaj je čas, ko se moramo prebujati, sedaj nahajamo se v prelomnem času, v času družbene metamorfoze. Vmes se moramo vdahniti, sprostiti z nekim lahkotnim branjem. Ne? Ampak, da boš pa, bral sem Kurenta, Cankarjevega Kurenta, aktualna tema, prebojevalna tema. Ne? Mi moramo brati naše klasike, svetovne klasike, mislece, Platona, Sokrata. Brez tega ne bomo preživeli. Bomo prišli samo v eno ogrado za manipulacijo, ki jo zelo očitno nakazujejo oziroma v njej pišejo na straneh Svetovnega gospodarskega foruma. Gospod Klaus pa tako očitno vsem govori, kakšen interes ima kapital z nami. Je čas, da se prebudimo. Je čas.
Najprej tiste, ki jih niste omenili. Ne? Vse te, ki ste jih omenili, so pomembne. Ampak, veste, mi moramo začeti delati na kapitalu srečnega človeka. Torej je čustvena inteligenca zelo pomembna. Je duhovna inteligenca, ki človeka vrača k lastni biti, ne? Zelo pomembna. Je socialna inteligenca, ki nas povezuje v dopolnjujoče, sodelujoče, nad vse pomembna. Je praktična inteligenca, prav tako zelo, zelo pomembna. Ne? To so vse inteligence in če bi rekel, kaj je potrebno. Najprej je potrebno pri sleherniku ugotoviti, kot sam pravim, koktejl njemu danih inteligenc. Ne? Tiste, ki ste jih našteli, so potem, zdaj pa gremo najprej k posamezniku. Posameznik mora biti ovrednoten. Ne? Vsak posameznik je genij v izvirnosti svoje osebnosti. Tudi recimo ljudje z Downovim sindromom, ne? To so čustveni geniji, ne? To so intuitivni geniji, ne? To so genialci, ne? A smo jih prepoznali? A smo vsakega otroka, ki vstopa v to življenje, prepoznali v koktejlu njemu danih inteligenc? Ja, mogoče racionalna, ni ravno blesteča, pa kaj pol? Je največji uspeh življenja, da znam, da imam jaz neke podatke v glavi. Največji uspeh življenja je, da mi je dobro živeti, da mi je dobro sobivati. Ne? Torej, vsakega ovrednotiti na področju njemu danih inteligenc. In to mora biti izobraževanje v prihodnosti. Ne ljudje, ki so bolj ali manj, ampak ljudje, ki so vsak v svojem. Ne? In ko bo pedagogika res izobraževanje, torej ko bo res izobraziti pomeni iz obraza izhajala, ne? Bo prepoznala odličnost vsakega. In bo vedela, da je nekdo pač ima izjemno spretnostno inteligenco, socialno inteligenco. Si pač nekaj stvari malo težje zapomniti, pa kaj pol. Ne? Ali bomo res morili človeka na področjih, s katerim ni on dar za čas in prostor. Pač pa ga bomo vrednotili v izvirnosti njegove osebnosti, ga tam potrdili kot vrednega in mu pomagali, da se usposobi za življenje. Ne? Kot se veste, tista zelo preprosta pedagogika, talente imaš, kar zmoreš, to moreš, ne se bati, jaz sem s teboj. Ne? Ampak najprej mi moramo prepoznati te talente. Na eni strani, kaj so, v čem je nekdo nadarjen, mu to ozavestiti in potem mu ponuditi, mu pomagati, da se na teh področjih tudi razvija. Po drugi strani je pa zelo pomembno, da vidimo, govorim iz lastne izkustva, ker sem težek dislektik, ne, da vidimo šibka področja, da ne bi mi frustrirali človeka in ga zafrustrirali. Ne. Pedagoški optimum za vzgojo, sodelovanje in dopolnjevanja je to, da ti pomagaš nekomu odkriti, oziroma ne odkriti, bolj sprejeti področje, kjer ni toliko nadarjen in ga tam usposobiti, da bo za dopolnjevanje s tistimi, ki so ob njem. Ne? In da tudi njemu poveš, tudi ti si tisti, ki boš lahko njim pomagal z svojimi talenti. Ne? Zdaj trenutno še vedno, ne, sem vprašal, se na našem področju še vedno igrajo otroci pri telovadbi in to na tisti nižji stopni med dvema ognjema. To je pedagoški škandal, ne? To je vaja izključevanja, to je vaja polarizacije, dvobojevanja, ne? Potem čudno, da je takšno stanje polarizirano v Sloveniji, če že od malega vadimo, ne, k temu. To pomeni, razdeliš na dva dela in potem si vsak zbere svoje igralce in jih usmeriš drug proti drugem, da se izbijajo, ne. Veste, sedaj temelji izobraževanje preveč na tej izključevalni tekmovalnosti, ki jo simbolizira igra med dvema ognjema. Veste, človek je simbolno bitje in dati otroke, vpeti otroke, utiriti otroke v tako simbolno delovanje je, veste, jaz ne vem, kje je tukaj kaj pedagoškega, ne? Ampak pustimo to. Ne? Šibka področja, odkrita pri vseh, ne da je nekdo zdaj izpostavljen kot odličen, same petke. Ne? Ja, veste, mogoče ima pa on šibka področje na čustvenem področju, intuitivnem, ne vem na kakšnem praktičnem. Ne? Tudi on je čist prav tako odličen.
Taki, torej vsakemu pokazati, vreden si tu in tudi odkrit krhkosti in tam odpreti obnebje sodelovanja in dopolnjevanja. To je potem tudi razvoj tiste skromnosti, odprtosti do sočloveka, ki jo naš čas potrebuje in jo naš čas tudi pogreša. Mi imamo v procesu izobraževanja toliko teh možnosti, da bi poglobili človečnost. Zdaj pa v načinu izobraževanja delamo uslugo samo kapitalu, ne pa človekovi sreči, ne pa, bi rekel, tisti človečnosti, žlahtnosti, ki bi morala dejansko prevevati naš čas in prostor. Torej, veste, je čas, da se prebudimo. Zelo naduto bi bilo reči, recimo, da pa je na področju izobraževanja že vse tako, kot mora biti, da smo dosegli vrhunec. Ne? Jaz sem tudi to mislil, ko sem študiral teologijo, veste, tam je veliko dogm, ampak dogme niso samo na področju teologije, tudi pedagogika ima nekatere svete dogme, vsa področja ima neke dogme. Potem pa, ko sem študiral naprej, so mi pa povedali, da je pravzaprav vsaka trditev, tudi dogmatična, pravzaprav kot poezija, ki ti mora odpreti misel naprej. Ne? In tudi na področju pedagogike, vsaka znanstvena trditev je kot poezija, kot vers, ki ti mora dati misliti naprej, ki ti mora misliti odpreti naprej. Če neka trditev zapira misel, je manipulativna. Je čas, da preživi takšen koncept in se osvobodi iz gosenice preko muke, bo muka, ne? Ker mi smo, zdaj ste zelo fino je imeti resnice, cel kup resnic imam jaz, ne? Ja, to je samo znamenje velike ogroženosti, ampak čas se prebuja, budisti pravijo, iz dobe zadremanosti vstopamo v čas budnosti, na zdravje budnosti. Ja, socialni velik je zelo pomemben, zato so nam ga onemogočali, ker socialni stik budi zavest, ne? In so nas tudi ogrožali. Ne? Drugemu smo nevarni. Ne? To so izjemno nedopustni manipulativni pristopi. Ne? Ja, drugemu nismo nevarni, moramo pa spoštovati distanco. Ampak zdaj ne mislim na te fizične distanci zaradi virusa, ampak distanco, ki pomeni medsebojno spoštovanje, medsebojna pravičnost in medsebojna odgovornost. Bom povedal primer iz življenja velikega arhitekta Plečnika. Bil je sosed velikega pisatelja Finžgarja. Finžgar je bil župnik na Trnovem, njegov sosed je bil Plečnik in Finžgar mu je večkrat rekel, naj vendarle kot arhitekt zasnuje neko ograjo, ki bi bila na meji med posestjo župnišča in pa posestjo Plečnika, ampak Plečnik se za to ni odločil in ko ga je nekoč Finžgar že kar tak bi rekel krepko povprašal, zakaj vendar tega ne naredi, je rekel zato, ker meja med nama že je. Ne? Ker sta se oba spoštovala, ker sta bila v odnosu pravična, ker sta bila v odnosu dejansko medsebojno spoštljiva. Ne? To so te meje, te distance, ki morajo biti, ne? Same po sebi v medsebojnem spoštovanju. Ja, te meje morajo biti, obenem pa te meje ne smejo, recimo, preprečevati pretoka ne samo, bi rekel, informacij, ampak pretoka sočutenja. Ne? Mi smo vendarle socialna čuteča bitja. Ko sam srečam človeka, tudi če vem, recimo, da je tisti človek zelo načitan, zelo bister v razmišljanju, vendarle iščem njegovo človeško noto. Ne? Kajti ob njem se želi spočiti tudi moje srce. Sam vem, kako mi je neugodno, če pride nekdo k meni strašno pameten in vzvišen. Ta pametnost ne odtehta tistega, da se bi mi bilo prijetno družiti ob njem. Ne? To pomeni, ja, tu na tem področju se bomo morali še v marsičem izučiti in naučiti, ne? Teh stikov, ki temeljijo na eni strani na, kot sem rekel, medsebojni spoštljivosti, pravičnosti in odgovornosti, potem pa vendarle tudi na tisti, bi rekel, ljubeči, naklonjeni izmenjavi
svojih osebnih spoznavnih resničnosti, prežetih z noto osebne izvirnosti. Ja, z noto osebne izvirnosti. Vsako spoznanje mora biti tudi začinjeno z izvirnostjo, ne suhoparno, ampak bi rekel toplo, človeško, prijetno. Ne? Se tudi sami vemo, če se spomnimo na čas izobraževanja, v osnovni šoli se spominjam kar nekaj učiteljic, predvsem učiteljic, ne? Ki so bile ob, bi rekel, razgledanosti, bogate tudi z srčnostjo. Ne? In mislim, da je kombinacija tega razum, srce, sila pomembno za prijetno sožitje. Seveda, distanca, ne? Distanca pa je tisto samo v tem, da se, pravijo nekateri, ne? Moja svoboda se konča na tvoji svobodi. Ne gre za to, ne? Gre za to, da tako poosebimo medsebojno spoštljivost, da meje niso potrebne, da gre za ta pretok čutenj, misli, ob samoumevnosti, da drug drugega spoštujemo v izvirnosti in v dostojanstvu njegove osebnosti. Če kdaj čas, je v prelomnih obdobjih čas, da vzamemo svojo usodo v svoje roke. To pomeni, da nam resnice, dokončne resnice ne servirajo drugi, da ne jemo pripravljeno hrano, ampak da poiščemo tiste sestavine, užitne sestavine, pomembne sestavine za naš čas in da zakuhamo za svoje mislim in za svojo naklonjenostjo do časa in prostora tisto izvirnost, kar lahko pride samo izmed nas. In da se v tem medsebojnem ponujeni srčnosti in uvidih potem seveda tudi bogatimo. Da si pripravimo en veliki življenjski piknik, da v krasoto tega časa in prostora pogrnemo na travo in velik prt in drug drugemu ponudimo to, kar smo prinesli, kar smo pridelali, kar smo pridobili v procesu izobraževanja, oblikovanja, ki se nikoli ne konča. In da si potem na tem pikniku življenja izmenjujemo drug drugemu to, kar smo, kar ponujemo in s čimer smo drug drugemu veliki dar.